Sedaj je že vsem jasno, da je tudi Slovenijo zajel pravi vročinski val. Včeraj so temperature znašale že čez 34 stopinj Celzija, proti koncu tedna pa naj bi se te povzpele celo do 36 stopinj. Imate kako tehniko hlajenja posebno? Ja. Kaj delate? Bana, mrzla vode ali pa da se grem kupat kam. Sladoledom se hladim, pa skupanjem. Sladoled, potem Coca-Cola, pa ne vem, kaj bi še rekla. No, pa v glavnem hladni duš. Ja, zdaj smo šli na sladoled, tako sem se malo ohladil. V tem času je tako najbolj primerno, da si poiščemo kakšno senco in si privoščimo hladno pijačo. Številni delavci na prostem pa se visokim temperaturam ne morejo ugniti. Pa je težko v taki vročini? Ma ni, sedaj smo dovajeni, ne. Jaz največje fizičnega dela delam in kaj čemu, ne. Kako se pa hladite, mogoče s čim? Ma, včasih malo te pa te kako pivo spijemo, ne, vodo pa to, ne. Malo delam, malo se hladim, tak da. Kako pa se hladite, če vas lahko vprašam? Stopim pen, to je vse, kar se lahko. Nekateri pa svoje delo kljub visokim temperaturam radi upravljajo. Ja, seveda, veš, da je več, če je vroče, več stranke, je več obiskovalcev, ja, ne. Zdaj, sicer, hvala Bogu, letos začetek je bilo zelo slabo, ker je vreme nagajalo, samo zdaj pač, ko je bilo Lent festival, smo nekaj spravili noter, tak da, če je vroče, več se proda, to se ve, ne. Zdravniki v tem času svetujejo, da se visokim temperaturam čim manj izpostavljamo. Na vročem soncu je dobrodošlo pokrivalo, pa tudi zaščita sončno kremo. Tudi pravilna prehrana, predvsem naj bo prehrana manj kalorična, naj ljudje uživajo veliko sadja, veliko zelenjave, naj pa predvsem pazijo pri uživanju dovolj tekočine. Najbolj primerno je pitje navadne vode, naravnih sokov ali nesladkanih čajev. Zdravniki v tem času ne priporočajo piti alkoholnih in sladkornih brizgavih pijač. Te namreč telo še dodatno izsušujejo in s tem povzročajo dehidracijo. In kako ravnati, če se srečamo z dehidriranim človekom? Ja, no, če mislite, da je ravno dehidracija vzrok temu, potem seveda svetujemo ga prenesti nekam v hladen prostor, če to mogoče, in mu polagati kakšne hladne obkladke, predvsem se svetujejo hladni obkladki dajati na predel dimlja in pa v obe pazduhi.